družba, lep pozdrav. Najprej ena kratka opomba, ta majica, ki je bila v zadnjem videu do konca prešvicana, je danes oprana, da mi ne bo kdo v kakšnem higienskem minimumu tega YouTube studia, kapo sem pa zamenil. Blebetam, nekaj sem mogel reči, da prebijem led, da naredim uvod v ta video. Skratka, za tiste, v vsej resnosti zdaj, za tiste, ki še ne veste, 11-12 let nazaj sem začel s pisanjem bloga. Takrat je bilo to na Googlovi platformi Blogspot, ja. Kasneje sem pa zadevo prenesel na svojo lastno domeno neohojenastezica.si. Osnovna ideja je bila in je še vedno objavljanje najrazličnejših vsebin na temo, da je vse v življenju praktično stvar izbire, oziroma da se naše življenje oblikuje, razodene, razvija na podlagi naših izbir, na podlagi naših odločitev. Kar pomeni, da je variacij, kako preživimo naš vsak dan, ogromno. Da je načinov oziroma nijans življenjskih poti, kolikor jih hočeš. In da niti slučajno ni potrebe potem in ni nujno, čeprav se mogoče tako zdi, da na vsak način ustrezamo družbenim merilom in pa temu, kar se načeloma zahteva od nas v družbi. Življenje nam dovoljuje, seveda, če smo mi to pripravljeni sprejeti, da se sprehodimo po svoji neohojeni stezici in ga tako izkusimo po svoje. Moramo pa zato imeti pogum, da znamo na pravilen način prisluhniti svojim notranjim šepetom, malo ta prave vole, za vse skupaj pa v akcijo je treba iti, ker brez nič ni nič, to pa itak že vsi vemo. No in na spletni strani Neohojena stezica so se tako znašle z najrazličnejše zgodbe, najrazličnejših in skrajno fascinantnih ljudi z neohojene stezice. Čisto ta zadnja, ki je zdaj očitno tudi v video obliki, je Borutova zgodba. Boruta sem spoznal pred leti in jasno, da mi je padel v oči in sva se takoj zadebatirala. Bil je na vrh Limberske gore, na ramah je imel pa ogromno papigo, takšno, ki je niti v nobeni enciklopediji ne najdeš. Tole je njegova zgodba, oziroma zgodba o njegovem skrajno nevsakdanjem, neustaljenem oziroma neohojenem poklicu ali pa bolj kar poslanstvu. Uživite ob gledanju. Zdravo, kje si, lepotička? Prid ven, no? Ja, pejď sem, no? Pejdi sem, ja, koliko si lepa. Si prišla z Grezdavo, zdravo. Kje si, pazite? Kako pa je, Ko pa je, ja, vidiš to, ja, brava, mala. Prvo, kar pri Borutu opaziš, je to, da ima rad življenje in način, na katerega to izraža, je, da ima oziroma da najde ogromno energije za vse, kar počne. Iz njega pa kar butajo vse pestre življenjske izkušnje, čeprav je še vedno mladec in bo letos upihnil šele 40 svečk. Evo, kot imaš Picasso. Zdaj je prišel iz Belgije in on je pa v bistvu druga generacija križanca. Njegov oče je Aram Kao, njegova mama je pa križanka med Aram Kao pa med rumeno prso Aram. V Arah so križanci trenutno veliko bolj iskani kot v bistvu katere pa druge čiste vrste. V bistvu Aziji, ti so čisto brisane njih, v bistvu vseh teh barov na sebi. Tudi imajo pač v bistvu in mnogo višjo vrednost in tako bom rekel, zelo zanimiv jih je gojiti, zato ker noben nič ni isti. Se veš, kako je rekel Forrest Gump, they are like a box of chocolates, so they don't know what you're gonna get. Pač v bistvu iščejo se pa najbolj te barve, ki jih v naravi najmanj, se pravi oranžna, rumena, modra. Ajde, dečko. Ajde, Picasso. Pred leti je bil zagret in uspešen gostinec in je vzrejal papig imel v navednicah za zraven, a ga je neizmerna ljubezen do teh živali pripeljala do točke, ko se je temu poslu v celoti predal. Papige so njegov svet, o njih ve vse, je pa Borut poleg tega tudi izjemen in ljubeč družinski človek in ravno v njenem okviru ima vso podporo za svoje delo, za vzrejo papig.
Žena Helena recimo izdeluje igrače za papige in na lastne oči sem videl, da gre pri vsem skupaj za pravo pravcato manufakturo. Se reče, ono vse samo obdela, razen kakšnih takih manjših. Drugače pa to vse pač ročno delo, vse na roke, narezan, naštancan, navrtan, pofarban, pobrušen in tudi v bistvu potem tudi se pač v bistvu uporablja, tukaj imamo recimo pač listi so trdote resama, in se pač tudi uporabljajo v bistvu pač različni materiali za različne vrste, ne moreš dati recimo, ne vem, enemu žakoju ali pa pionite so isto trdoto lesa, ki jo daš recimo, ne vem, ari, neka ara združi vse, ne, in ona rabi bolj hardwood pa medium wood, oni rabijo pa bolj pač medium pa soft, ki zadeva štima, ne. Ljudje, ki kupujejo to, vsak si želi, da to čim prej, mislim, da to čim dlje zdrži, sam pač jebi ga, to je namenjeno. Zmeri so to igrače. Vemo, kako je z igračami, ne? Vemo, ne? To ni pohišno. Ja, v bistvu je pač to namenjen pač uničevanju, to, kar ne moreš nekaj treba lakiranca. To imate celo manufakturo. Aha. Ja. Ki jih dobimo dol v Svetičarni Moravček, se da dol prgavi. Aha, no, evo vidiš. No, pa potem lahko nekaj Wow. ki se barva. To je pa urad proizvodna Madonca. Ja, se ne more toliko delati, kako ima delati. Ne gre, ker moraš še ne zraven pomagati in noro. Evo. To so Amazone Europaljate. V bistvu njihov status v naravi je critically endangered. Zelo redek ptič. Ta je starejši, ta se je tam razvojil v našem inkubatorju. Imam zdaj tu dva jajčka, moramo še naprej. Ko sta starši dali, ta je mlajši, 3 dni. Evo, taka razlika je. Tale živčke odpira, ne. Tudi oba sta že obročkana. Ta je že obročkan, ta pa tudi. Ga vidiš takole, pač gagajo, pa prosijo za hrano, sam šele čez 1-2 ure dobijo za jest. Kaj se ti ga celo taka razlika v 3 dneh, vidiš, tale živčke odpira. Mal. Ta pa zdaj začel počasi. Še malo pa bo zleto. Ja, še malo rab, še malo pa rab. Malo pa še rab, tako da ja, taki so piščanci. Ono pa, Aha, imate svoje mesto. Ja, mislim ne, pač v bistvu se bosta združena, ampak je stvar v tem, da sta 3 dni narazen in ima ta malenkost, mislim, manjšo temperaturo od tega. In zdaj hmalu v bistvu nekako, ko bosta oba dobila dosti tega podpuha, bosta združena, v bistvu pač vsake pol stopinje do 1 stopinje šteje, če jim je prehladno, ne, se jim pač upočasni metabolizem in v bistvu ne prebavljajo tako, kot bi mogli in potem tudi rastejo tako, kot bi mogli. Zaradi tega imamo to v bistvu pač inkubatorjev, ker pač moramo vsakemu mladiču zagotoviti idealne pogoje, če hočemo razraste, pač v bistvu z vsem potencialom, ki ga ima. Kaj imamo zdaj to? To je isto Amazona Europaljata, to kar imamo tam, samo pa lučko, kar sem je zato, da boš šli, lahko še. Evo, glej. Bo, po moje, da če greš malo bližji. Čakaj, da ga probam malo drugače prisiliti. Če ga lahko probaš slikati. Za razvedrilo Borut rad teče in se od časa do časa udeleži tudi kakšne tekaške prireditve. Dodatno ga poživljata in osvežujeta redna meditacija in strast do glasbe. Vzreja papig je stil življenja, kot sam pravi, in časa za dopust, kot ga poznamo v klasičnem pomenu besede, tukaj ni. Zato je treba za regeneracijo uma, telesa in duha skrbeti sproti. Tukaj sta naša ljubljenčka. To so Amazone, evo, to je Paco, Amazona Europaljata. To je v bistvu ta mladič, ta malo, ko si ga videl tam v inkubatorju. Super, no vidiš, pa imamo že. To so v bistvu
Eni najboljših govorcev na svetu. To je pa modročela Amazona, ne pa moja ljubica. Ona je moja ljubica, on je pa od moje žene ljubček. Pač njega smo posvojili, njemu je pač lasnica umrla. Kako pa je bilo to z Delili? Njemu je lasnica umrla let pa pol nazaj, v bistvu dobro let pa pol nazaj, da smo ga posvojili. Ona bo pa 13 let stara. Pa so pa rumenoprse are. Evo je. To so bratje pa sestre od Pakota. Zdaj poznamo Pakota, tako da... Pa čisto Amazona, mislim, pa čisto Amazona Europeljate, same pa tako v bistvu Pako je rumeno zadnji po vratu, ne, to se opazilo verjetno, oni pa niso. Čeprav so ista vrsta in oni, ki se v bistvu zlavijo kot nadliči, so čist smaragdno zeleni, potem pa v bistvu vsako leto, ko po naravni poti menjajo perje, nekako potem vse bolj ta rumen brat dobijo. Pa tlele je tudi še en zmagovalec. To je pa Pionites, ta bo šel verjetno ta vikend še, smo jih imeli 7 letov, se mi zdi 7. Pionites. Ta pa lahko, ja. To je v bistvu mala papiga, ki ima vse lastnosti velikih papig. Aha, ta pa... Vključno z inteligenco, karakterjem, tudi sogovorci niso sicer dobri, ampak so. To so taki čisto trgani ptiči, tako bomo rekel, pač v bistvu dobesedno za ožeb, lahko si ga ožeb da. Tako da ja, pa obenem zdaj ena od stvari, ki je pri tej vrsti je ta, da so v bistvu ena najbolj zahtevnih vrst za spraviti gor iz inkubatorja od prvega dneva. Izredno hiperaktiven ptič, ker rab full high protein, mislim high fat diet. Se je tudi zelo težko dobi zaradi tega, ko starši rečemo, hranijo enega, če hranijo mogoče dva. Če imaš še en par, težko dobiš več kot enega, dva, razen še znaš to hraniti od prvega dneva, pa da pa da imaš več lega od enega para. To pa zelo napride are. Ja, se že kle. Ja, tako nisem videl. To so pa čist neke spiča vrsta, nisem videl. Tole je po fizionomiji druga največja ara na svetu. Ara Chloroptera, evo je. Tudi v bistvu pravijo jim prav Gentle Giants, ena najbolj nežnih vrst in jih ponovadi so v bistvu sploh Azijci so nori na njih za free flight. Ta ptič bo zrastel nekje do 1 metra. To je po moje skoraj ziher samc, no, ampak še moramo DNK dobiti, no, jaz ogromno trud, mislim, da sta 2 samčka pa ene samice in pridejo tudi tam 600 kg, 700 kg, 800 kg odrasli ptiči, to so ogromne papige res. On je zdaj mogoče na 1/3 še topne svoje velikosti. Tako da tako. Ja, in evo, zdaj se že učijo jesti zelenavo. Še zmer dobijo mali injekcije vsak dan, a ne pikati. Moram še srajn klonček. Borut, lepo, da smo se po, ne vem, 2-3 letih dogovarjanja srečala. Jaz sem da tole posnel, kakor to cool, vse folk mora malo videti za kulisje, da to ni, ker zdaj malo bolj po kavbojsko. Jaz sem si kar par vprašanj zapisal in sicer, kaj mene zanima, pa kaj pričakujemo, pa predvidevam, da bi tudi na eni gledalce. Se pravi, najprej malo povej vse, parih stavkih, ne vem, mogoče, če tako čutiš v otroštvu, srednja šola, odraščanje, na kaj si v sklopu svojega razvoja, recimo ponosen, nekaj nisi in to pa si se iz teh zadev, na katerem mogoče nisi ponosen, tudi naučil naprej. Lahko pa takoj skočil na papige, se ni panik. Se da to tako zelo, tako en tak straight train narediti tle čez, a veš, da tako bom rekel, zdaj jaz, ne vem, jaz si tak pač nikoli nisem računal ali pa razmišljal o tem, da bi živel tega, kar počnem, a ne. Tudi moja izobrazba je čisto nekaj drugega, kar se tega tiče, a ne, jaz sem v bistvu, sem inženir multimedijev, ker ni glih je preveč povezan z vso to zoologijo. Tudi verjetno še 5 let nazaj, če bi nekdo rekel, da bom od tega živel, mu to ne verjel, pa tudi zmeri sem se tega na nek način ful izogibal, zato ker to je bil zmer moj hobi, ker sem ga ful srcem delal in nisem si želel postati služen svojega hobija. To me je zmer ful skrbel, ker se veš ponovati, ker rataš služen svojega hobija, pa ker moraš začeti delati zato, da boš zaslužil,
se zna zgoditi, da začneš delati kakšne uslarije, da ti para kvaliteta in tako naprej. In tega sem se ful bal, no. Ampak kot sem rekel, ne, smo prišli že eno določeno fazo življenja, ker je ta stvar ratala tako velika, da smo se mogli odločiti zdaj, ali bo res samo to počela, ne, ali bo pa to omejila, ali pa celo mogoče nehala, zato ker je to tako specifična stvar. Vsaka stvar, če delaš z glavo, pa da viš, kaj delaš, ti mora dati, ne? Izvrsten. To je bilo mi izvrsten zaključek tega drugega dela, zdaj moramo pogledati še, ne vem, boži ti povedati. Kaj je to? Ej, ful ti pa. Idemo pa are, Pablo pa prida. Pa je Pablo. Imamo čiste, en parček, pa drug parček, ta dva sta tudi v gnezdu zdajle, ta dva sta še premlada. Tukaj imamo še en parček Amazon Auropeljat, ki sta noter. Ne, to je pa, evo, to sta pa dva, ja, kva je Tajn? To je pa tako, evo, to sta pa Tajn pa Sofi. Tajn je križanc druge generacije. Njegov oče je mešanc med rumenoprsto aro pa med zelenokrilo aro. Njegova mama je Ara Macao. To je pa naša Sofi. Ara Macao, koliko je ogromna. V bistvu Central American podvrsta, Nicaraguan, no, se mi zdi reče. V bistvu ena... Kaj zdaj počnete, se rohkata ali se... Ne, pač v bistvu en drugega opozarjata, ne, v bistvu, ne. In v bistvu, ona je večja od njega, čeprav ima on vse vrste, ki so mnogo večje. Ampak ta, v bistvu, pač podvrsta Are Macao živi samo na pač nekem pač določenem pač območju, tam v pač Nikaragui. So izredno redke ptice in takrat, ko smo delali vzrejne pare, takrat je bila moja velika želja, sicer da bi se ona uparila s Pablotom tamne, ker je Pablo tudi abnormalno rumen po krilih, ampak ona se je odločila, da bo ta njen fant, ne. In ona sta skrb skočila tako, like preci, in sta v bistvu takrat nerazložljiva. Kaj, ti opice, a pet sem, ja? Kaj ti opice, mala, ja. Da se, vidiš, on pa tudi že zganja ljubošumje. V bistvu on je prav rumeni faktor tropikana, to so zelo redke ptice. Zdaj, kaj bo med njima ven prišlo, križanc tretje generacije, če sem čisto iskren, nimam pojma, še nikoli nisem videl mladiče sploh. Jaz mislim, da bo nekaj tako lepega, da se sploh ne znamo predstavljati. To je pri nas od jutra do večera. Če niso mladiči, je pa pač matična jata, izmer tukaj tudi kaj za naresno. Ali jim dati kaj izprišen, da se drickati, ali je treba not pospraviti, higieno držati, gnezda pač imati. To je skos neki, ne zmanjka nam dela. Borut, hvala ti. Malenkost, hvala te. Ajde, se vidimo. Se vidimo, živjo. Nekje na polovički si je, ne? Če te pa tale klun kje pa lahko plakne. Ti ne bo naredil, to so kamački. Are so pernate muce, jaz sem pernata muca, pernate muce so to, ja.